Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sedi resnice. Danes se javljam iz terena, praktično iz poti v sosednjo Avstrijo. V Grazu se je namreč odprl prvi coffee shop in zato so me povabili na izlet tja iz, lahko bi rekel, že legendarnega društva proti krivicam studenci, Maribor, Don Kopelje, Kombi. Gremo v Graz, torej in predsednik, jaz imam kar tako eno vprašanje. Lahko bi šli tudi po novi cesti, ne, glede na to, da gremo po stari zdaj. Novi? Kaj novejša? Še obstaja? V bistvu avtocesta obstaja, ne? Avtocesta? Jodlar ima avtocesto? V bistvu v tej smeri se lahko do Salzburga recimo pripeljete, do nemške meje, ne? Po avtocesti. A ne, ne, mi gremo do Graza. Ja, Graz je na poti, to razlagam, pa je hitreje po avtocesti, ne? Ja, kaj ima Graz veze z Nemčijo? Ja ni, samo hitreje bi bili gori, v bistvu, ne? Nismo radi hitri mi pri našem društvu. Mislim, moraš imeti nekaj od poti, ker tak tudi če jedli nismo, ne? Se vidite, kaki smo. Tak da bojč, daj no, da nemo na prazen želodec gori, ne? Izvolite, predsednik. Če ne bi bilo boljše, tople sendviče požrli. Pa Frankfurterco. Kaj si mislo? Ja, v Grazu so odprli, ne? Zato gremo gor, ne? Ja, gremo gor. Pa novejša cesta obstaja, si rekel, ja. To je bilo zadno. No, zdaj smo v tem coffee shopu v Grazu in moram povedati, da ko spremljam malo pač te odzive po prvih poizkušnjah, da vsi nekako ocenjujejo, da je zadeva bolj blaga, kar pa je povsem skladu z avstrijskim zakonom, kajti tu ni povsem tako kot recimo v Amsterdamu, imajo točno določeno, kolikšna je lahko vsebnost THC-ja. Predsednik? Ja, tako bom zdaj blago rekel, pač, da jih neaš infam jodlere, ker ipak so 200 let pred nami, ker so odprli uradno. U12 je bolj to, ne? Kak to mislite? Ja, mislim, ni niti mladinska, kaj šele članska, ne? Tak da, bojč daj našo vun, pa naj Donko ne da kelneru za proba tudi, ne? Izvolite, predsednik, bom jaz uredil. Halo, bojč probiren, našo? Mi imamo bolj Erste Liga, reprezentancen. Vaša je bolj tota Jungen Liga. Bojč, če ne bi razkošen talent germanskega jezika, kazal, prosim, pohvalno, veš, kaj ti hočem reči, ne? Ampak odrast more, ne? Se pravi, tu pač malo še bremzajo, samo zdaj, se veš, če imaš šop, te imaj šop, ne? Te mene vanilje imaj žop, ne? Torej, vi pozdravljate to in pravite super. Ja, grüß, pravimo mi. Bojč, kaj pravijo oni? Dobesedno? Ja, kaj je rekel, ja? Nič. Zalilo ga je. Ja, kaj pa te? A veš, da je tote mete navajen. Plače, pa gremo. Ja, drage dame in gospodje, da vam sež ne bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.